Živjo, lep pozdrav, če ki s hudovne. Danes bomo kvačkali mrežico. Potrebujemo prejo, sama sem se odločila za prejico Baby Natural. To je ena res čudovita mešanica bombaža in akrila. 100 gramov ima 200 metrov. Priporočena debelina kvačke je nekje 2,5 do 3. Sama sem se odločila za kvačko 3,5, malenkost debelejšo, da se lažje dela. Je pa ta prejica na voljo v res lepih pastelnih otenkih, precej otenkov je na voljo. Delam s takšno umazano belo. Potrebujemo torej poleg preje še kvačko in označevalce zank. Pa se bomo kar lotili dela naše mrežice. In sicer bomo začeli z verižnimi zankami. Z eno ketenco, torej naredimo začetno zanko. Naredimo pa takšno število, da bo večkratnik števila 3. Sama bom naredila 21 verižnih zank najprej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tako, to je ta moja vrstica iz 21 verižnih. Potem pa naredimo še 3 verižne, da se dvignemo v novo vrsto. 1, 2, 3. Zdaj tako, ko bomo delali mrežico, bomo imeli najprej eno šibično in potem bomo imeli še 2 verižni zanki. Torej, v bistvu se tale naša tretja verižna smatra že kot vrh prve šibične na desni strani. Tako. Torej, v bistvu se nam 1, 2, 3 zanke štejejo kot šibična, ena tle pa že verižna. Se pravi, da moramo, ko gremo nazaj, iti v šesto zanko od kvačke nazaj. Prva je ta, na kateri je označevalec, potem je druga, tretja, četrta, peta in v šesto notri gremo. To je ta tukaj pri meni. Delamo pa vse skozi šibično petljo, torej ovijem, grem v to šesto zankico notri, ovijem ven, ovijem skozi dve, ovijem skozi dve. Naša mrežica bo takšna, da bomo vedno delali šibično petljo in potem ena, dve verižni in potem bomo tudi v spodnji vrsti dve zanki izpustili, da seveda pride vse skupaj naravnost, da se nam kaj ne zvija. Torej ena, dve preskočimo in gremo v tretjo, ovijem, naredim šibično notri v tretjo zanko, ovijem ven, ovijem skozi dve, ovijem skozi dve. Zdaj verjetno veste, zakaj sem rekla na začetku, naj bo večkratnik števila 3. Torej, ena, dve verižni in spet spodaj ena, dve preskočim, grem v tretjo in v njo naredim šibično. Tako. Spet ena, dve verižni, spodaj dve preskočim, ena, dve, grem v tretjo, grem noter, ovijem ven, ovijem skozi dve, ovijem skozi dve. Spet dve verižni, ena, dve preskočim, gremo tretjo, naredim šibično, dve verižni, ena, dve preskočim, grem v tretjo, naredim šibično, spet dve verižni, ena, dve preskočim in sem prišla do zadnje, te prve zanke, kjer sem začela delati verižico. Tako, tole zgleda prva vrsta mrežice. Tako, zdaj pa zopet tri verižne, ena, dva, tri, da se dvignemo novo vrsto in v zankico lepo damo označevalec, da vem, da je to moja tista zadnja, v katero moram delati. Zdaj pa verjetno že predvidevate, kaj sledi. Sledita dve verižni in šibična v to šibično iz prejšnje vrste. Ne? Vedno delamo pod srček, se pravi, da ovijem in grem v to šibično notri. Ovijem ven, ovijem skozi dve, ovijem skozi dve. Mal nagaja ta označevalec, ampak malo ne bo več. Zopet dve verižni, grem v naslednjo šibično, ovijem skozi dve, ovijem skozi dve.
Две верижни. Една шибична. Две верижни. Една шибична. Две верижни. Една шибична. Две верижни. Ena šibična, dve verižni in še dobro, da imamo tale označevalec, ki nam pove, kje smo ostali. Torej, grem v to zankico pri označevalcu. Takole. In sem na koncu. Pa spet. Ena, dve, tri verižne. Označevalec, obrnem delo, ena, dve verižni in spet v naslednjo notri. Šibično, dve verižni, šibično, v šibično, dve verižni, šibično. Tako, to je osnova, tako se kvačka mrežico. Zelo uporabno je za konec koncev kakšna oblačila, za šale, tudi pri kakšnih redkejših kapah recimo se to uporablja kot kakšna obroba spodaj, za klobučke, za pregrinjala, veliko, veliko možnosti je, kako lahko mrežico uporabite. Tako, to je bila naša nova lekcija, upam, da vam bo mrežica šla. Kmalo se pa zopet oglasimo s čim novim. Najlepša hvala in uživajte!